Ja, in tukaj, gledajte, slan je easy. Jaz tukaj razvijam slona, najbolj easy način. Danes bomo mi šli skozi črkolina E. In če pridem celotno, bi vsem zaželil eno enkratno 21, se slišal E, ker je črkolin E. In tudi eukaliptus, elipsa, ena, tukaj pa bum. Ampak kaj bi v bistvu bilo povezano z bum, da bi se začel na E? Eksplozija! Črkolin E! Ampak kako ga pa sploh ne pišemo? No, zdaj le bomo pa to šli skozi. Tukaj le pač imamo, predstavljati se, da je to vrstica in te dve črti tukaj si pač ko, lahko si jih narišete, ampak na nežno, ampak si v bistvu predstavljate, da so tukaj. Oh, ni več elektrike! Ok, ampak kako napišemo črkolina E? Takole, gremo od vrha, vse do dna vrstice, samo eno ravno črto. To je ta prva stvar. Druga stvar je, da gremo od ene navidezne črte do te druge takole. Že spet, ena ravna črta. Potem gremo takole, ampak se ustavimo na sredini te črte približno, ne? Ne gremo čisto do konca, ampak se tukaj ustavimo. To je tretja stvar. In četrta stvar je pa ta črta na dnu, ista kot na vrhu. In a vidite? Črkolin E in elektrika, adio, elektrika živijo. Ampak, to je to. Upam, da vam je bil ta film čak všeč. In če vam je bil, bi mi pol pomenil, če bi ga všečkala, pa če bi kliknila na rdeč gum spodaj, ki piše naročite se. Čist brezplačno in dobesedno bi mi pol pomagal. Upam, da se vidimo še drugič, lepo se imejte in čau.